rekel, liniji po svojih predpisih in njihova odločitev je pač njihova odločitev. To jaz nimam pogleda, nisem pristojen za kaj takega. Ne. Gospod Pucko, si je še kdo iz kakšnih pristojnih inštitucij z vami ogledal teren? Ja, seveda. Ravno včeraj je bil v bistvu ogled strani Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in hrano, kamor so bili povabljeni tudi glavni republiški inšpektor za gozdarstvo, lokalni inšpektor za gozdarstvo, potem so bili pač in vodja območne enote, potem je Gozdarski inštitut Slovenije sodeloval s svojim predstavnikom, stvar je bila ogledana. Kakšni so njihovi vtisi? O vtisih boste sicer njih povprašali, podali bojo pa poročila, vsak svoje seveda, ker predstavniki ministrstva morajo poročati ministrstvu, saj so dobili nalogo z vlade, da o tem dogodku poročajo. In to je to. Prehitro je, da vam karkoli rečem, ker oni so svoje vtise odnesli, svoje meritve naredili in bodo tudi te svoje ugotovitve na primer način tudi pojasnili. No, poročila pa zagotovo danes še niso gotova, ne? Zagotovo še danes. Tako, ne, tega se je treba zavedati. Glede na to, da so včeraj šli z Maribora ob 15. uri, je težko, da bi danes že to bila. Poklicala sta nas tudi dva poslušalca. Lepo vaju prosim, bodite kratki in jedrnati. Z veseljem pa vam prisluhnemo. Dobar dan. Halo? Ja, dobar dan. Dobar dan, moje ime je Helga Šaupar in sem z kmetije Grizold, ki meji na Božje Štenge na Smolniku. Rada bi povedala samo to, da mi spremljamo ta dogajanja oziroma te akcije gospoda Valenta in smo zelo ogorčeni. Zato, ker recimo naša dotična kmetija, mi nimamo kmečkega turizma, kot to piše v njegovih člankih, nismo dali mi narediti te holcarske poti, to bi se gospod lahko prej pozanimal in nas omenja in blati in nimamo s tem nič, mi smo tam samo sosedje. Je pa nekaj druga, tudi pomembno, da mi živimo, pohorski kmetje, že stoletja na Pohorju in pohorski kmetje vemo, kako ravnati z gozdovi. Zmere se obračamo na strokovne službe, ko gost posegamo in tako je tudi naš sosed to takrat naredil. Če pa komu, mislim, ne paše, kaj mi tam gori delamo, potem pa naj poskrbi za naše preživetje, pa potem pač ne bomo delali, naj nam pa dajo rento ali kaj druga, ampak mi živeti tam gori moramo. Delamo pa v skladu z gozdno-gojitvenimi načrti in tudi vedno pazimo, so pazili naši predniki in tudi mi gledamo na to, kaj bomo pustili našim zadancem. Iz gozda dreves pa na hrbtu nositi ne moremo. Hvala lepa. Tudi vam hvala lepa, gospa Šauprl. Imamo še drugega poslušalca? Ja, ga pozdravljam. Dobar dan. Dobar dan. Torej, če mi opazujemo našo naravo, to se ne dogaja samo na Pohorju. Vi samo pogledajte na severno stran našega, na Kalvarju. Kakšen golo sekso tam upravili, edino v prvi vrsti so vsako drugo smetico pustili pri miru ali videza, drugače pa to katastrofa. In to ne samo na Kalvarji. Vse posod se taki posegi delajo brez nadzora, brez občutka do narave in pravzaprav do okolja in na videz naše pokrajine. Hvala vam lepa za vaše mnenje, zagotovo se bi z njim gospod Valant strinjal. Lep pozdrav o poslušalcu. Gospod Valant, mogoče še zapika na njitemu najnemu kratkemu pogovoru, pravzaprav bolj ilustraciji problema. Kaj je pravzaprav zdaj, bom rekla, cilj vaše akcije, če dava še piko na i, in kaj bi potem bil, bom rekla, skrajni korak, skrajni kompromis, no, za katerega bi bili pripravljeni? Definitivno, kar je zdaj potrebno, je, da več ni nobenih posegov, da se ustavi sečnja, da se ustavi izdelava vlake in da vsi mi skupaj poiščemo neko rešitev kot takšno. In mi zdaj seveda smo sprožili vse postopke, vse prijave, dejansko zdaj gremo tudi v pravne postopke, se bomo vključili tukaj noter, zahtevamo kot v javnem interesu, da nas vključijo, da poslušajo naše mnenje in dovolijo soodločanje kot takšno, ne? In pol bomo videli, kam to prineslo, seveda bomo tudi sprožili zdaj za podporo javno zahtevo, da se to razglasi za rezervat kot takšne, ampak to se traja, to so dolgoročne zadeve in to ne gre hitro. Bistveno je, da zdaj ni nobenega poseganja. Jaz pozivam še enkrat vse udeležene, zadržite vse posege kot takšne, pa bomo tudi mi zmanjšali naše aktivnosti, jih prilagodili temu, ne, in da poiščemo neko rešitev. Mislim pa, da tu v tem se ne sme posegati. Zdaj pa kaj mi ponujemo v skrajnem primeru kot kompromis, ne, je pa tak seveda, da če ni druge rešitve, da v skrajnem primeru poiščemo mi nekšnega financerja, ki bi odkupil ta gozd in ga bi ga prevzela neka
neodvisna, neprofitna fundacija, ki bi bolj za vse večne čase skrbela, da bi bilo zavarovano in brez posegov kot kakšnih in bi zelo bilo brez človeških posegov kot takšnih čisto naravnemu razvoju prepuščeno. Ne. No, najna tema ima kar odziv, enega poslušalca še vzamemo, dober dan mu želim in minutko vam damo. Dober dan. Dober dan. Zdravko iz Ruš. Gospod Zdravko, povedal. Jaz bi samo eno stvar gospodu Valant povedal. Zanima me, kje je bil on takrat, ko je gozdno gospodarstvo sekalo 10-15 tisoč kubikov na isti lokaciji. In ko so delali vlake prek in prek in grozno cesto prek, kako je bilo takrat? Jaz lahko tako odgovorim, jaz sem komaj začel na tem področju hoditi komaj 91. 92. leta in se komaj se znala s to problematiko. Ne. Ta cesta sigurno je grozna in je v katastrofalne posledice tudi pustila, ampak to je žalost, prej nismo imeli vpliva, če bi jasno že imel prej vpliv, bi prej ukrepov in bi vse naredili, kar v naši moči, ne. Ampak se pravim, nismo mogli. Ne. Moram pa še samo eno zadevo podariti, mi nočemo nobenega izključevati, da nekdo privatno skrbi. Trpi. Smo za neko socialno pravičnost, želimo tem ljudem omočiti neko življenje, dohodke, tudi v tem območju Natura 2000, tudi če bi bil rezervat, nočemo izključevati ljudi ali bilo kaj, ne, v tem primeru. Vprašanje je tudi, če bi dobili soglasje vseh lastnikov, da bi to območje razglasili za rezervat. Ja, tu so zdaj, tu je problematika. Bi bil skoraj, sigurno, pol najverjetneje bi lastniki zahtevali odkup in zaradi tega mi tudi kot skrajno možnost to ponujamo, ne, ampak to se treba zavedati, to so milijonski, evrski, milijonski zneski, odvisno od površine, odvisno od cene, ne, in pa takega financerja dobiti, to traja in to je zadeva nekaj let najmanj najverjetneje, ne. Prav, gospodu Zdravku, hvala lepa za klic. Gospod Valant, midva pa zaključujeva zdaj tole našo temo. Poslala sva jo v eter, govori se o njej, zagotovo se bodo odzvali tudi inšpekcijske službe, poročali vladi in pa bomo spremljali zadevo in videli, v katero smer se bo premaknila. Drži, jaz samo upam in prosim za javnost in medije za podporo, spremljate to skupaj in pomagajte nam, podpisujte potice na naši spletni strani valant.bis in skupaj bomo nekaj dosegli en kompromis. Bistvo naj pa samo, da se ne na takšen način in tak posega v takšno naravo, ker je to nesprejemljivo in to je vse grobno. Gospod Valant, hvala lepa, da ste bili naš gost in hvala lepa tudi poslušalcem. Najlepša hvala vam.